Dobar večer in dobrodošli na današnji literarni kavarni Knjižnice Domžale. Nocoj je z nami Feri Lajnšček, eden najbolj priljubljenih in najbolj branih slovenskih pisateljev, pesnikov, scenaristov, dramatikov, katerega romani so doživeli tudi največ filmskih adaptacij. Med drugim nam bo nocoj predstavil svojo najnovejšo pesniško zbirko, ki nosi naslov Demon ljubezni in je izšla pri Cankarjevi založbi. Upam, da bomo preživeli prijeten večer. Vam, gospod Lajnšček, pa najlepša hvala, ker ste se odzvali našemu povabilu in upam, da se boste imeli prijetno v Domžalah. Hvala lepa, dober večer. Potem pa lahko kar pričneva. Pišete za odrasle in otroke. Poezijo, prozo, dramatiko, scenarije, tudi, lahko bi rekla, pesmi, namenjene v glasbitvi. Skratka, ves spektr pisanja je zelo širok. Pa me zanima, kaj od tega vam je najljubše oziroma ali sploh lahko govorite o svoje najljubši zvrsti? Ja, težko je na tak način odgovoriti, kaj mi je najljubše. Mogoče lahko rečem edino, da je to, kar počnem, pač zelo povezano z mano. Ne sodim med pisatelji, ki bi jim bil to, ne vem, poklic, ki bi jim bil to način, ne vem, promocije, ki bi jim bilo to pač nekaj, kar počnejo zaradi drugih, ampak sodim med pisatelji, ki vse to, kar počnejo, počnem pravzaprav zaradi sebe. To mi je, zdaj že pač po vseh teh letih, lahko rečem, način življenja, to mi je način preživetja. Po drugi strani je pa seveda to središče na vse, kar me v življenju zanima. Zanima me pa iskanje občutkov lepega na eni strani in na drugi strani življenjskega smisla, če povem najbolj preprosto, kar se da to povedati. Zdaj, pisatelj sem lahko zato, ker druge to zanima, kar počnem. Če druge to ne bi zanimalo, bi bil seveda nekdo, ki piše, ki razmišlja, ki piše zase, ker jaz sem zelo prepričan, da ne more biti pisatelj tisti, ki nima bralcev. Pisatelj postaneš pravzaprav še takrat, ko druge zanima to, kar počneš. Tako, zdaj se vračam na začetek, nisem pozabil vprašanja. Seveda, v takem odnosu do sveta in do ustvarjanja se ti stvari rojevajo ne po neki zunanji potrebi, ampak po neki notranji potrebi. In so trenutki, ko pač se mi zdi, da je poezija tista, ki lahko najbolj izreka to, kar čutim, neko resnico o tem svetu. Potem so obdobje, ko se mi zdi, da je roman tisti, ki v neki svoje totalnosti lahko zajame svet in ga izreče na en drug način. So trenutki, ko se mi zdi, da to moje razmišljanje o svetu in o vsem tem, kar sem rekel, postaje tako zelo kompleksno, da ga je pravzaprav težko jeti in izraziti in je namenjeno samo redkim ljudem na tem svetu. So trenutki, ko me najbolj vznemirja pravzaprav neka iskrenost in tista pristnost in tista neposrednost, ki jo najdeš samo pri otrocih. Potem nastane nekaj spet drugega. To bi bil nek tak odgovor, ne. Ampak se življenje je verjetno tako, ne. Tudi vas nikoli ne zanimajo iste stvari, ne zanimajo iste stvari. Pač tako potujem skozi čas in prosto in se pač v tem prostoru zdaj gibam. Kljub temu, da ste eden redkih slovenskih piscev, ki se v celoti preživlja s pisanjem in s promocijo svojih del, pravite, da ustvarjanje za vas ni poklic, ampak način življenja. Pa me zanima, kako živite to življenje, kakšen je vaš vsak dan? Pa prav
pravzaprav se mi zdi, da najbolj iskreno rečem, če povem, da živim lepo, da mi je dobro na tem svetu, da sem rad na tem svetu. Je lepo slišati. Da ga imam rad, da se še zmeraj radoveden, da se še zmeraj čudim temu svetu. Še zmeraj se mi zdi, da sem na nek način pravzaprav romantičen lahko, v smislu, da ne pristajam na dejansko stanje, na resničnost, ampak se mi zdi, da v življenju gre za to, da skušamo uresničiti nek ideal in to vmes radi potem imenujemo romantično, ne? V tem polju se gibljem, ne? Tako da, ne vem, živim zelo vsakdanje življenje na eni strani, zelo rad imam zelo preproste vsakdanje stvari, ki nam delajo življenje lepo, na drugi strani pa seveda skušam kot ustvarjalec seči čim globlje ali pa čim više. Še zmeraj imam ta ideal, da se da ustvarjati presežek, da navdih človeka omogoča, da nekaj pove na neponovljiv način, da je možno začutiti tisto božjo iskro, ki potem ti omogoči, da pa ustvarjaš nekaj, kar ostane recimo za zmeraj. Ne? To na tem širokem razponu se gibljem, ampak verjetno večina ustvarjalcev. Glede na vaš velik pisateljski opus, si večina ljudi običajno predstavlja, da vsak dan pišete, ampak temu verjetno ni tako. Jaz zmeraj rečem, da pravzaprav zelo malo pišem in to dejansko tudi mislim. Zdaj, če bi časovno skušal nekako zajeti, so obdobja, seveda, ko pišem tudi 24 ur, še zmeraj to zmore pravzaprav. In tudi še, ne vem, ta materialna substanca, ne, to človeško telo dovoljuje to, ampak na drugi strani so obdobje, ko pravzaprav sploh ne pišem, ne, tako da spet je to, zmeraj se gibljaš na nekih teh skrajnostih pravzaprav, če si ustvarjalec, ampak mislim, da vsekako nisem tisti pisatelj, ki bi bil kot bi rekli, ne vem, kabinetni pisatelj. Ki bi imel svoje zlate urice za pisanje na ločene. Ali pa ne, da bi živel v nekem osnovno koščenem stolku. Ja. Ali pa, ne, nasprotno, vse se rojeva iz življenja, iz okolja. Ker mislim, da tako nastajajo zgodbe, tudi sicer. Ne, ker res mislim, da so pravzaprav za vsakega ustvarjalca, pa tudi za nas, pravzaprav pomembne zgodbe. Ne smemo jih imenovati v tem nekem oskem smislu, ampak kot zgodbe, ki potujejo skozi čas. Ne? In da je pravzaprav so zgodbe tiste, ki nosijo to neko pesniško resnico tega sveta skozi stoletja, tisočletja. In te zgodbe seveda ne moreš najti samo v sebi. Ne? Te zgodbe. Vsi mi smo zgodbe, ne? Daj, jaz mislim, da bolj kot obrazi smo pravzaprav zgodbe, ne? Bolj ko gremo v svojo notranjost, bolj vemo, da smo zgodbe, ne? Vsak ima svojo zgodbo, brez zgodbe nas ni, ne? Tako kot ne bi bilo tega sveta pravzaprav brez zgodbe, ker se ne bi imel na čem spostaviti, ne? Ne vem, če sem dovolj razumljiv, ampak ko govorim o tej pesniški resnici, govorim pravzaprav v tem, kar se je začelo, ko se je človek v človeču, ko je nastala prva zgodba in je potem začelo potovati z legendami, z miti, z izročilom, z živo literaturo, z klasično literaturo, skozi čas in še zmeraj potuje in nosi zmeraj v času neka bistvena sporočila. Zaradi teh zgodb nekaj globoko v sebi še zmeraj vemo, kaj je ljubezen, kaj je dobro, kaj je tisto, kaj drži ta skup po konci, ne? V tem smislu govorim o zgodbah. Ja, ravno na zgodbe sem se hotla navezati, kajti da ste postali literat, zaslug ne pripisujete branju knjig, ampak predvsem pripovedovanju zgodb. Kot otroku so vam namreč starši zelo veliko pripovedovali, pa tudi sovaščani, se mi zdi, da so takrat zelo veliko pripovedovali zgodbe, predvsem. Ja, jaz sem seveda otrok podeželja, tistega skrajnega roba pravzaprav.
Dobijo na eni majhni vasi, tam v mađarski meji, v družini, ki ni veliko imela takrat, dobro se televizije so bile še redke, mislim, da v vasi bila ena, jaz se zavedal, ampak tudi radija nismo imeli doma, tudi knjig nismo imeli, s knjigo sem se srečal, ko sem šel v osnovno šolo, prvi razred, ampak oče in mama sta pa bila res pripovedovalca in v smislu, da je oče iz vsega, kar se mojem življenju zgodilo, vedel narediti zgodbo, ki je bila zanimiva, mama je poznala pa tudi izročilo. Obstajali so pa seveda še tudi ti ljudski pripovedovalci, ki ne vem, danes jih pravzaprav ne srečujem več. Ne? Takrat se je preprosto to zgledalo, tako mi doma smo skozi govorili, tudi ne smo imeli občutek, da smo tudi po noči govorili, vas pa je tudi govorila. Ne? Vas je govorila pač v priložnosti, ampak je govorila. In, mislim, da sem res postal pisatelj zato, ker sem poslušal. Ne zato, ker sem bral, če sem kasneje tudi bral, seveda, ne. Mislim, da je bilo to neko srečno naključje, ne, če preverjetno naključje ni v tem našem življenju, ampak to je bila ta sreča, ki mi je, da so mi bile zgodbe res položene že, tako rekel, če zibelko. Seveda sem šele veliko kasneje dojel, kako me je to zaznamovalo, kako me je to v dobrem smislu zaznamovalo in kako je to pravzaprav pomembno. Ne. Za vas bi lahko rekli, da navdih črpate predvsem iz pokrajine, v kateri ste se rodili in v kateri še danes živite, to je iz Prekmurja, pa tudi iz prijateljevanja in sobivanja s tamkajšnjimi cigani, kot tudi iz kolektivnega nezavednega, kot sami radi poudarjate. Ja, sej, kako bi na to odgovoril, zmeraj živimo v nekem času, ne? Živimo v nekem okolju in ampak ta upetost v duha časa, v katerem smo, to je pravzaprav samo ena horizontala, ki nas obdaja. Ne? Živimo pa tudi na vertikali, ne? Če tako rečem, živimo, kot sem prej rekel, tudi zato, ker imamo stik s preteklostjo in iščemo stik s prihodnostjo. Ne? In v tem križišču nekako bivamo in v tem križišču se rojevo to, kar nastaje zdaj. Če jaz rečem, da črpam iz neposrednega okolja, verjetno s tem nisem povedal vsega. Ne? Če rečem, ne vem, da sem napisal dva romana o ciganih, da poznam njihovo življenje, da sem se veliko družil z njimi, romana nista se nastala samo zaradi tega, ampak se nastala tudi zaradi tega, ker poznam cigansko izročilo, ker poznam cigansko naravo. Vi ste se veliko družili z njimi kot otrok. Ja, ampak razumete, v bistvu, če hočeš zajeti neko celoto, potem moraš na ta način pristopiti. Jaz sem se družil z njimi, zato ker sem imel srečo, da je v tej naši mali vasi bila še ena manjša vas in v tem naši majhni hiši so bili v tem vasi še manjše hiše, to so bile ciganske hiše in vmes med tema vasema je bila nevidna meja, tako kot je zmeraj meja med takima skupnostmi. To nevidno mejo se ni smelo prestopati oziroma se je prestopalo na en čuden način. Cigani, ko so šli ne vem, krasti ali pa prostiti ali pa igrati okoli, beli, ko so se šli kregat, ko so šli iskat, kaj so oni vzeli. In mislim, ta nevidna meja je bila tako, da se je ni smelo kar tako prestopiti, ampak meni je pa mama dovolila, da sem jo lahko prestopil že z zelo zgodnjem otroštvo. In jaz sem lahko izbiral, ali se igram v tem naselju našem, ali se igram v onem. In potem seveda lahko primerjal to drugačnost, ki seveda je drugačnost. Ne? Tam je bila neka drugačnost, ki me je seveda privlačila. In potem s časoma sem začel opažati, da ne gledamo samo mi na njih drugače, ne? Ampak da oni tudi gledajo na nas drugače. In potem sem lahko videl, da sta to dva svetova in sem nekako že kot otrok razumel, da obstaja drugačnost. Ne? Ampak da drugačnost ni nujno slabo. Marsikaj, seveda, je z naše perspektive marsikaj slabo, kar se je tam dogajalo, ampak z njihove perspektive je tudi marsikaj slabo, kar se je tu dogajalo. Ne? In to, ko to kot otrok dojameš,
Potem šele po moje porodanje šlo, da pač drugače obstaja in da te dve vasi ali te dva svetova se morate potruditi, da se skupaj bivata, ne? Da morate najti neko. To me je vodilo, nikoli se nisem bal, da bi bil krat, nisem ni strahu pred njimi se vedel v njih, ne? In to se mi zdi, da je pomembno. Ne? Ja, lepa popotnica za življenje. Ja, ampak se potem mnogi rečejo, tako, ko malo berejo, ali pa ko ne berejo, pustite, da se tako piše samo o ciganih. Ne? Tako, jaz sem pravzaprav napisal samo od teh 23 romanov, samo dva romana, ki tematizirata to njihovo življenje. Ampak je očitno to tako delovalo, tako, da me niso zmeraj vsi razumeli, zakaj to počnem pravzaprav. Ja, vas nasplošno obstaja več stereotipov. No, eden izmed teh je ta, da pišete samo o ciganih, potem, da pišete samo o Prekmurju in Prekmurcih in da nekako podajate neko idealizirano podobo tega Prekmurja in pa da veljate za pesnika in pisatelja Mure. To vam običajno ljudje pripisujejo, morda predvsem tisti, ki vas ne berejo. Ja, ne, te stereotipi nas obdajajo. Tudi mnogi Prekmurci mislijo, da smo pravzaprav, ne vem, Miško Kranjec, Vlado Preslin pa jaz, da smo krivi, da je Prekmurje polarevno, ne. Kranjec je stvaril ta stereotip, ne, v malem dobrem človeku. Preslin razkriva, da čutimo, da jokamo, da čustvujemo, jaz pa itak upevam cigane, ne, tako da je to, ko smo pri stereotipih, se zelo hitro potem. Jaz res ne pišem, ta moj navdih iz Ravnice ni vezan na Prekmurje. Res ne je vezan, je na veliko širši prostor. Ne? Prekmurje je samo ta naša Panonija, ampak tu se ta Panonija šele začne. Ne? Če gremo naprej, ne vem, proti Vojvodine ali pa če gremo naprej notranjost Mađarske, je še večja Ravnica in ta Ravnica je zelo velika. To panonsko občutenje mene pravzaprav znamilje, zelo hitro se potem to pač zapiše, da je to prekmursko. Ampak, če hočeš razmišljati o Ravnici in o teh občutenjih človeka z Ravnice, moraš to širjavo, drugače začutiti, v veliko večjem krogu to deluje. Ker jaz dejansko res mislim, da ljudje z Ravnice obstajamo, tako kot, ne vem, obstajajo ljudje z Kribov ali pa z Alp, ali pa obstajajo ljudje z morja, z Mediterana, in da se v nekih odtenkih svoje duše pač med sabo razlikujemo. To so neznatna, mala ne vem, vprašanja, ampak če pogledaš človeka v Ravnici, v tej širjavi, je pri tleh, ne, je majhen, zaveda se, da je majhen, vse je daleč, ne, vse je, nebo je neskončno in ta majhnost obarva potem to njegovo dušo s tem, ne vem, mogoče tem občutkom stepske melankolije, kot izrečem, tem ravninskim občutenjem. Koliko, če si zamišljamo človeka, ne vem, z višave, z Alpe, z vrha gore, ki pa gleda dol, ne, ki pa je dvignjen, ki pa ima nek drugačen pogled. Ne, in ta pogled seveda spet njemu daje nek odnos do sveta. To je tisto, kar Ker me zanima, ne, ne vem, spomnili se bodo starejši, ne vem, Miroslava Antiča, pokojnega pesnika Ravnica iz Vojvodine, ne, ki je sjajno opisal to Ravnico, jaz ne vem, če bo meni kdaj na taj način uspelo, da bom še dlje. Zdaj, na Prekmurje so vezani že tri ali štirje moji romani, ne, tako da stereotip res je stereotip, ne. Na kakšen način pa se lotevate pisanja? Se vam morda v glavi pojavi določena podoba, se vam v mislih pojavi določena beseda, ali gre zgor za nek občutek, ki ga morate potem izliti na papir? Kako se rojevajo vaši romani? Na kakšen način? Ja, ti ustvarjalni postopki so pri meni pravzaprav zelo komplicirani in jih tudi težko pravzaprav razlagam, oziroma težko jih razložim, vse tako se mi zdi.
Namreč je pri romanu res eno obdobje vstopanja, se pravi eno obdobje vstopanja v roman, ki še ne pomeni pisanje, ki pomeni pravzaprav samo približevanje nečemu, ustvarjanje, kot moj prijatelj Antonijan je rekel, neko prave delovne temperature stroja. Ne? In potem je obdobje pisanja in potem je neko obdobje izstopanja iz romana, ki sledi in ki ga večina pisateljev pozna, tega mojega tipa, ki sledi kot neko poslavljanje od romana, ko že nehaš pisati, najbolj primerljivo z neko, se mi se zdelo, z kako poporodno depresijo. To pravzaprav znači. Ja, je res tako hudo, pravzaprav. Nisem vedel, da to obstaja. In moram reči, da mi je to res povedal Drago Jančar dovolj zgodaj, ker sem mu tako rekel, kot mlad pisatelj, ko sem pač prijateljevala, ne, že takrat, sem rekel, poslušaj, zdaj mi je pa še nekaj mesecev tako čudno, ne, je pa rekel, ti ne veš tega, se to je normalno, ne, se to je normalno, če te ki pride. No, ampak sam postopek izhaja pri meni iz tega, jaz namreč res mislim, da so literarni junaki, literarne osebe, da so duhovna bitja. Tako, ne vem, recimo v šoli otrokom ponavadi rečem na primeru Martina Krpana. Martin Krpan recimo je zagotovo duhovno bitje, ki živi med Slovenci, ker ni nikoli zares živel, ker vemo, kdo ga je ustvaril, ker je se rodil v njegovi imaginaciji, ampak zdaj živi. Ne? Če bi prišel zdaj spod vrata, bi si vedel, da Martin Krpan je prišel, vedel bi, zakaj je prišel, kaj ima s sabo, kakaj na mene ima, skratka, kot duhovno bitje biva med nami. In mnogi literarni junaki bivajo na ta način. In tudi nekateri moji literarni junaki bivajo na ta način, pravzaprav že. Ampak jaz izhajam pri ustvarjanju iz tega, da že v tej fazi pred nastajanjem romana jih pravzaprav ustvarjam kot duhovna bitja in že lahko se pogovarjam z njimi in z njimi potujem skozi roman. Zelo poenostavljeno to zgleda tako... A so to zelo vizualne predstave? To so na eni strani zelo vizualne predstave, ampak niso samo vizualne predstave. Ne vem... Tudi karakterne, tudi čutne predstave, ne vem, recimo, če govorimo o eni literarni junakinji moji, ne vem, recimo Elici iz romana Ločil bom pen od valov, jaz sem, tako kot sem pisal, jo videl, ne vem, golo, videl sem jo, čutil sem, kako diši, skratka, bila je pač lik, duhovno bitje, kot bi bila živa. No, ampak kaj je zdaj bistveno? To potovanje skozi roman z njimi ne pomeni tega, da sem jaz nekdo, ki manipulira ali pa razpolaga z njihovimi usodami. Jaz nisem v vlogi Boga, ne? Nisem v vlogi nekoga, ki premika figure na šahovnici, ampak sem v vlogi nekega sopotnika, ki te skuša razumeti in premikati naprej. In ne zveni kakorkoli smešno, ta bitja imajo pri meni, ko pišem roman, svobodno voljo. Sodelujejo pri odločitvah in lahko rečejo ne. Ne? Mislim, to je res, ne? To zdaj ni, da bi res neke zgodbe prodajal, ker je škoda mojega pa vašega časa, ampak vprašali ste me po mojem ustvarjalnem postopku. In ste prej rekli, ali je tako hudo, ne? Pa bom na enem primeru odgovoril, da je res tako hudo, ne? To je roman, ki je sledil romano Ločil bom pen od valov, roman z naslovom Moriša, kjer je zgodba zgrajena na tem, da se pač ta deklica na koncu žrtvuje, oziroma gre branit most, ki ga je ta, ki je ona zaljubljen njega gradil in je cel čas govoril, da to njemu največ pomeni na svetu, ta most. Ampak potem, ko most rušijo Nemci, pred Nemci, ne gre on braniti tega mostu, ampak gre ona. Se pravi, ona je bolj verjela njemu, kot je on sam sebi veril. To je nekaj
ni tega romana Moriša, govori o ženski. Na en tak način, kot jaz razmišljam o njej, ampak kaj, hočem povedati. Meni se je na sredini romana sem jaz začutil in zastutil, da bo ona to naredila. In da bo roman tekel v to smer in jaz sem se do konca romana pravzaprav boril, da ona na tem mostu ne bi umrla. Dobesedno in mi to ni uspelo. Ni se ta roman hotel iziti tako, da bi ona lahko na koncu preživela. Ker potem ne bi izrekel tega, kar je zdaj roman izrečen, kar sem prej vzel. No in se mi je prvič zgodilo, potem po tem romanu, v tem obdobju, ki sem ga prej omenjal, da me ni, da sem videl, da ne gre samo za poporodno depresijo, ampak da se mi nekaj čudnega dogaja, sem bil v položaju človeka, ki žaluje. Vsak izmed nas ima koga, ko je umrl in ve, kaj pomeni žalovati, kako žalujemo in kak je ta proces. In jaz sem nenadoma ugotovil, da pri meni se pa zdaj to dogaja, da dejansko žalujem za to žensko na tak način, kot za nekoga sem izgubil, ki je pač živel, ne? Neko duhovno bitje. In se spomnim, kaj je potem ta roman bil med petimi nominirancem za Koristnika, tole nagrado, in tam se to poteka na en čuden način, ta podelitev, kao pet nas je nominiranih, pa mi tam čakamo žirija, pa se kao odločamo. Navadno je zelo tako neprijetno obdobje, mislim, neprijetne ure za avtorje, pravzaprav, ne, če mu ni do te nagrade, ampak ne, je to kao zdaj ti v očih javnosti čakaš, ne, ali boš dobil nagrado. No, in se je zgodilo, da je ta roman dobil potem to nagrado, Kresnik. Ko je rekel, pač tak je razglasil nagrajenca, in mene v tisti elektriki, ko te pač prešine, ne, ko izgovorijo tvoje ime, ne, prešinilo, da Moriša ni umrla za manj. Ne, spravi še po letu dni, od tega, kar ste normalno končal, pa je šel, še po letu dni se jaz nosil nekaj v podzavesti to svojo. In te besede, mislim, te notranje besede, Moriša ni umrla za manj, so povedale to, da je pač zato, da je ona umrla, lahko nekdo v tej žiriji razumel, kaj ta roman sporoča in je zato lahko ta roman dobil to nagrado. Ne. Tako, evo, res gre za res, ne? Zanimivo. No, drugače počrpate tudi, kot sem že premenila, veliko tudi iz kolektivnega nezavednega. Pravite, da so vam nekako ta vrata odprta, da imate te sposobnosti, da sežete po teh motivih. Ja, zdaj so sicer v trenutku, ko se sprašujem, ali kot Cezar, ali greva čez Rubikon, ali rečeva, kocka je padla. Začneva še bolj mistificirati, ampak dejansko jaz res, tako zdaj naj to rečem, zelo veliko berem Junga in je moj nek duhovni učitelj in veliko mi je pojasnil v zvezi s ustvarjalnimi procesi. In ena izmed teh zgodb je seveda tudi, da sem se z njegovo pomočjo pojasnil pravzaprav to navezavo na kolektivno nezavedno. Ne? Ker nam je to malce, kako bi rekel, tuje. Ne? Vemo, da imamo zavest in da imamo lastno podzavest, no težko pa sprememo, da obstaja kolektivna podzavest. Ne? Da, ne vem, da obstaja ne samo skupna zavest nekega, ne, neke skupnosti naroda, ampak da tudi obstaja kolektivna podzavest. Recimo. No in s tem, ko sem jaz zastutil, da se lahko, bi zdaj tako poenostavljeno rekel, priklopim na to kolektivno podzavest, sem jaz seveda v svojo literaturo vnesel neko dimenzijo, ki se seveda, ko bereš, ne vidi, se pa čuti. Ne? In skozi ta sporočila kolektivne podzavesti seveda moji romani, ali tudi literatura, lahko dobivajo potencijalno neko moč. Ne? Tisti, ki ste Jungovci, mogoče to me povsem razumete. Ne? Tisti, ki niste, vredno težko razumete,
Ampak Jung je razvil tudi eno metodo, pravzaprav aktivne imaginacije. Jung je to kot psihoanalitik počel leta in leta, slišali ste za njegovo rdečo knjigo, ki je temelj vse njegove kasnejše te zgodbe, ne, in vseh tih razlag. No in jaz sem to metodo aktivne imaginacije pravzaprav po njegovi metodi tudi razvil, ne, vse do neke mere, tako da dejansko lahko pravzaprav mirno rečem, brez da bi, ne vem, da bi karkoli potvarjal, da na nek način, ko ste me prej spraševali, ne, kako nastajajo stvari, lahko nastajajo tudi v sanji. So moji romani, recimo zelo značilen je roman Skarabej in Vestalka, če ga je slučajno kdo bral. Tisti del v tem romanu, ki se dogaja tam pred 3000 in še nekaj leti, tisti del je napisan s to metodo aktivne imaginacije. Jaz sem se pravzaprav oživljal v duhovno bitje ene deklice iz tistega časa, ne, v tej Jungovi. To je res. Roman bo, jaz sem potem vzel ta del iz romana Skrbej me stalka in v romanu Prvotnost, ki se zelo redko dobi zdaj, je samo ta zgodba iz tistega časa. Ne. Deluje kot samostojna celota ene deklice, ki pač preživi v sodu. Tam na tisti meji, ko so nabiralci, narkodelci, poljedelci vodili v teh krajih. Potem je tu še roman, no ta roman Prvotnost, to je poema v ljubezni, bo letos ponatisnjen pri mladinski knjigi, to zelo rad povem, z enimi zelo bogatimi ilustracijami. Eno zelo lepo knjigo na Tadamino knjižnico, ki zdaj nastaja. Jaz sem pa zelo vesel, da bo ta roman se nekako skozi to aktualiziral. In obstaja še roman v verzi, Sprehajališče za vračanje, ki je ravno tako nastajal po tej metodi. Zdaj, zelo banalno, če rečem, to zgleda preprosto tako, da ko greš spat, ko imaš aktivirane te sanje, ko greš spat, si daš nalogo, zastaviš problem. In če to vse deluje, ko se zjutraj spustiš, imaš rešitev. Ne? Približno tudi po tem principu deluje. In je pa res, da je tako spanje zelo naporno. To ni spanje, kako bi rekel, nekoga, ki se zelo dobro počuti. To zgleda kot neka mora, pravzaprav. Ne? In je potem tu pri celi zgodbi je samo problem, ko je spet treba to zapreti. Ne? Ker ne deluje tako, da bi, kot pri hipnozi, ne, da bi tako naredil, pa se zbudiš, ne, ampak to je ta proces ustavljanja tega sanjenja, ne, in no, evo, to je zdaj, sem pač šel čez Rubikon, ne, sem pač en delček tega razložil, ampak tako je. Dobršen del vaših besedil je prežitek z magičnim realizmom. To je stil, ki je značilen predvsem za Latinsko Ameriko. Lahko bi rekli, da daje ta stil vašim delom tudi neke vrste pečat. Zakaj ravno magični realizem? Moram reči, da jaz tega pojma, literarnega pojma magični realizem, nikoli nisem povsem razumel in ga tudi še zdaj pravzaprav ne razumem. Zdi se mi nekako umetno, čeprav ga vsi radi uporabljajo. Zelo rad sem pobral, ne vem, Brkeza recimo, ne, ki je predstavnik tega magičnega realizma, ampak... Se mi zdi, da se v vaših romanih tudi čuti, da dobi človek nek takšen občutek, kot če bere kakšne romane iz Latinske Amerike. Ne vem, zakaj, ampak... Mogoče so me zato... Mogoče zaradi te panonske ravnice, da samo to okolje nekako vpliva potem na vse skupaj. Se pripisali so recimo tam nek magični realizem, ne vem, na filmu recimo Emeril Kusturici, temu režiserju, ki je zasloveval ravno tudi s filmi o ciganih, ne. In sem slučajno videl na televiziji, da so ga vprašali o tem magičnem realizmu. In on je rekel, pa, poslušaj, da jaz ne vem, ki je tukaj magičnega,
Cigani so preprosto taki. In meni se tudi zdi, da ni nekega magičnega realizma v moji deli, ampak da je preprosto tako. Verjetno že samo okolje magično. V tujini so vam baje celo rekli, da ta pokrajina, ki jo opisujete v romanih, ne obstaja. Ja, to se mi res zgodilo. Ja. Da je tako sanska in tako drugačno. Ja. No, drugače vas je pa mama naučila čutnosti in čustovanja in vam tako privzgojila neko občutljivost, ki je za pesnike in za pisatelje zelo pomembna. Bi lahko sploh dobro pisali, če ne bi imeli nekako privzgojene te občutljivosti? Ne vem, to je zelo, zelo težko vprašanje. Ljudje ustvarjajo na zelo različne načine. Jaz mislim, da je pravzaprav, če govorimo o pisateljih, vsak pisatelj svoja zgodba in da če srečete dva pisatelje, ki ste ki enako pišete, ki ste enako, to je eden se gotovo osobljiv. Mislim, vsak bistvo pisateljevanja je po moje v tem, ne, da dejansko je da tisti, ki ostane tako samo svoj poseben, enkraten, neponovljiv, šele takrat lahko govoriš po moje. No. Presežko. Zdaj, kako bi šla moja zgodba, če ne bi šla tako, kot je šla, zelo težko odgovorim. Sem pa vsekakor neizmerno hvaležen mami, ravno zato, pa če me sprašujete, ker mi je privzgojila neko tak odnos do sveta, ki bi ga lahko značil, ne vem, kot neko empatičen odnos, kot kot nekoga, ki skuša razumeti drugega. Ne? Ona je za vsakega na tem svetu našla opravičilo. Za vsakega je želela sprejeti takega, kot je. Če mu je šlo dobro, mu je privoščila, da mu gre dobro. Če mu je šlo slabo, je pa bilo polno njenega usmiljenja, ne? Do tega človeka. In meni se zdi, da je to nekaj, kar je izjemno dragoceno. Jaz ne trdim, da sem jaz enak kot ona. Ampak mi je pa to dano. Zdaj, ta občutljivost za življenje verjetno ni najboljša. Ne? Verjetno to ni tisto, s čimer se da najlažje ali pa najboljše preživeti pač to svoje življenje skupnosti. Ampak za pisanje pa sigurno. Za ustvarjalca se mi zdi pa, da je vredno, da je tako. Predvsem moram reči, da mi je tudi pomagala pred Jungom, ne, odpreti to neko žensko polovico te moške duše. Kot Jung pač to razloži kasneje, je to zelo pomembno pravzaprav za moškega, tako kot je za žensko pomembno, da si prizna tudi tisto moško polovico duše, ne, in da skuša z obema se odzivati na ta svet. Ne? Jaz dejansko zaradi tega funkcioniram na eni strani s to racionalno skrajnostjo, ki je tradicionalno v naši družbi moška, na drugi strani pa s to intuitivno, čustveno, ne toliko reflektirano žensko dušo. Ne? Tako govorimo o stereotipi, govorimo o tem nekaj. Ampak to dvoje mi omogoča, da se vidi, da vidim sliko bolj popolno, ne? Da ne niham tako z ene skrajnosti v drugo, ne vem. In to sem hvaležen mami, ne? Vsekako. Čeprav je bila preprosta ženska, ki seveda tega ni počela z nekim načrtom, ampak zato, ker je takrat še na vasi je takrat še izročilo šlo, ne? Na vasi so takrat še ženske, ne vem, ščerka bom vedela povedati, kako se radna z otrokom, kako se ga previja, kako niso se učile prek televizijskega ekrana, kako se kuha, niso vodile v presvetovalnico za, ne vem, kako se dečka previja, ampak to je bilo izročilo, ki je šlo zelo dobro, to je pač iz mame na ščerko, ne, pa še babica je bila. To je bil neka stvar, ki zdaj izginja, ne? Ki zdaj ni in ne vem, če je prav, da je ni. Ne? Mogoče je čas, da preideva na poezijo.
Napisali ste kar nekaj pesniških zbirk. A sami kljub temu trdite, da niste pesnik. Me zanima, kako to? Kljub številnim pesniškim zbirkam in kljub zelo dobrim odzivom bralcev na vašo poezijo. Ne, se zdaj sem že prepričal. A zdaj sem že. Ampak res je bilo to eno zelo dolgo obdobje tega vstopanja v ta svet poezije. Pravzaprav je nek odločilen korak naredil urednik takratni Cankarjeve založbe Zdravko Duša, ki me je nagovoril, da sem izbral svoje pesmi za to zbirko Ne bodi kot drugi. Ne? Od takrat naprej se je pravzaprav ta nekako ta klopčič, ali kot bi to rekel, ta kepa s to mojo poezijo zakotalila tudi na tržišču. Ne? In zdaj pač lahko rečem, da sem pesnik. Ja, glede, zbirka Ne bodi kot drugi je bila 11-krat ponatisnjena in je natisnjena v nakladi 14.500 izvodov do zdaj, kar je za poezijo na slovenskih tleh. Neskončno veliko. Preprosto nimam pravice reči več, da nisem pesnik. Ne? Ja, se to me je zanimalo. Glede na takšno naklado, na res, glede na takšno branost, kaj mislite, da bo trovalo takšnemu uspehu te zbirke? Ne vem. Na odgovore na to vprašanje preprosto ne poznam in če bi ga poznal, bi imel v rokah nekaj zelo pomembnega. Ne? Vsi uredniki tega sveta in vsi avtori tega sveta bi ta odgovor drago plačali, ne? Ker preprosto nikoli ne moreš vedeti, ne kot avtor, ne kot urednik, kaj bo se priljubilo bralcem. Lahko predvidevaš, lahko, ne vem, ampak tudi sicer jaz mislim, da to, kar na eni strani, kar postane uspešnica in na drugi strani to, kar preživi svoj čas, da je to zaznamovano z neko skrivnostjo, ki ne moreš kar tako razvozlati. Pa menite, da bo tudi vaša nova pesniška zbirka Demon ljubezni tako priljubljena? Išla je nedolgo tega, pa je že doživela prvi ponatis, če se ne motim. Ja, je res že ponatisnjena in sem zelo vesel tega. Ja. Pravzaprav, ker težko neko zgodbo dvakrat ponoviš. Jaz nisem živel v upanjem, da bo ta zbirka šta bo poti one zbirke, ampak sem pa zelo vesel, da ker je drugačna in ker je poezija v njej tudi, bi rekel, koliko narekovaj je zahtevnejša, nisem toliko gojil. Ja, morda tudi zaradi tega, ker gre za neke vrste triologijo skupaj s pesniško zbirko Ne bodi kot drugi in pa s pesniško zbirko, ki jo imate tukaj le. To je pesniška zbirka pesmi za ženski glas in zvonove. Morda tudi zaradi tega. Ja, pa ni trilogija. Moram kar reči, poezija pri meni nastaja na drugačen način, kot opažam pri večini mojih kolegov. Jaz ne pišem pesniške zbirke, ne? Jaz pišem pesmi. Pišem vsako pesem z enakim pristopom, da bom napisal pesem, ne zbirko, in potem se to nabira in nastaja, ne vem, Demon ljubezni je seveda bil na založbi pričakovan, ampak 2 leti je trajalo, da me je urednica nekako prepričala, da je čas pa da izberem to, ne. In ima tudi svojo zgodbo, pravzaprav ta knjiga, ker jaz sem potem res 2 letne pregovarjanje se pa nekako pač odločil in sem zbral te pesmi za to zbirko, ker sem živel, to, kar sem prej rekel, v nekem zelo lepem obdobju svojega življenja, tako fajn mi je bilo na svetu, sem mislil, da so te pesmi svetle, polna sonca, neke te lepote, iskrivosti, in sem celo dal delovni naslov, ker so pač na založbi vodili na vsak način. Po eni
čez druge pesmi Ljubi me kot sonce si je bil prvotni naslov za to zbirko. In potem sem, seveda, ko sem dan izbor naredil z nekim takim zelo pesniškim kriterijem, ne, da ni notri nič takega, kar bi mene kot pesnika motilo, sem zvečer po noči to prebral in sem bil popolnoma šokiran. To besedno, kaj pa je zdaj to, ne? Čist drugačno je, kot sem pričakoval. Ne? In sem po noči poklical prijateljico, kolegico, ki pač kaj zaupam, ki bere moje stvari, in sem rekel, daj, vzemi si čas to noč, preberi to mojo pesniško zbirko in mi zjutraj povedi, zakaj tu pravzaprav gre, kaj ti to prinese k tebi. In je res to storila, sem po mailu poslal in zjutraj, ko sem jo poklical in je prebrala, je rekla, prvo besedo, ki je izrekla, spominjanje. In sem bolj jaz tako je reagiral, poslušaj, to verjetno ne more biti res, ker pri meni po moje še ni čas za spominjanje. Ne? In je rekla, ja, očitno je, samo ti še ne veš. Ne? In ko sem jim takrat znova bral to poezijo s tem njenim ključem, je, sem takoj vedel, da bo naslov Demon ljubezni, ta pesem se je sama poiskala in tudi popolnoma prav sem jih dal. To je res zbirka, ki se loči od drugih potem, da je zaznamovana spominjanjem, ker pomeni, da je ta podzavestni del, ki ustvarja, ne, deloval bolj, kot sem se jaz zamišljal. In tako po moje tudi nastaja, zato sem prej razlagal pravo literatura, mislim, ta zares literatura, ki vse neke racionalnosti deluje, tisto vse tisto odzadaj, ne, podzavestni, neka božja iskra, ki te vodi. In to je zdaj zbirka, ki je pač res drugačna od Navodik od druge. Zato sem tako zelo vesel, da so ljudje sprejeli, da jo imajo radi, da so jo pravzaprav toliko pokupili, da je že polo tisto. Ko pa pišete poezijo, je večina vaših pesmi več ali manj stvarno diha? Ali bolj stvar trdega dela? Ne, pri poeziji zagotovo mora biti navdih, mora biti tudi ta božja iskra. Neko razpoloženje, ki vas poteka. Ja, to obrtno delo se mi zdi je nekaj samo po sebi umevnega. Ne? Ni dovolj, če poznaš. Se mi zdi pa, po drugi strani, da je pa nekaj nujnega. Ne? Da, tako kot moraš poznati urodja, ne vem, pri vsem drugem ustvarjenju, pri slikarstvu, moraš pa slikarsko tehniko poznati, tako moraš pri poeziji poznati to, kar večina pesnikov žal v sodobnem času ne pozna. Ne? Ogromno je poezija okoli nas, ne? Prav je, da je. Ne? Zdaj sem vesel, da je, pišejo, stvari, ampak če bi vrgo v nek velik koš, tako različne avtorje in bi od strano imena je zelo malo pesnikov, ki bi sodobni, ki bi jih prepoznali, ne? Ki bi imeli tisti osebni pečat, tako načal, da bi ti brez tega, da vidiš ime. Prebral pesem in takoj vedel, kdo je. Čeprav pri dobri poeziji, da takoj veš, mi imamo, ne vem, kogorkoli zdaj v teh znanih omenim, ga bomo prepoznali, brez da bi jim bilo ime pripisano, ker prepoznaš tisti avtorjev vtis. Ampak na drugi strani je pa seveda tudi takoj prepoznaš, ali ima to obrtno znanje, ali je pesem zgrajena tako, kot se pač pesem gradi, ali je sploh to uporabljal, ali gre samo za nek zapis. Na katerih preprosto stresajo iz rokava. Vi verjetno naredite kar nekaj popravkov, preden ste s pesmimi zadovoljni. Jaz imam prijatelje, oziroma so pokojni že, ampak Kajetan Kovič recimo mi je rekel, da je po 3-4 leta nosil eno pesem samo, glede vodozvona sprehodi, dokler ni bila. On je imel pač ta način, da je pisal v glavi, ne? Tako je imel tako spomenšen na stara leta, ampak leta in leta je nosil samo, dokler ni končal. Zadnjič mi je Roza, ne? Andrej Rozman, ki sicer piše te pač, kodomušne zgodbe, ne?
Drugi rekel, je leto in pol trajalo, da je neka pesem se dokončala. Ne? Tako da, jaz mislim, da je največjo slabo uslugo naredil pesnikom, meni se je zelo ljub pesnik Tomaž Šalamon, ki je zaradi svojega načina vsem dal občutek, da se lahko pesniki. Ne? Tako zelo se je zdelo, da se da to kar tako kopirati, ampak nišče, ki ga je kopiral, ni nikoli postal pesnik. Ne? Nobenega imena mi ne boste zdaj vedeli povedati. Ne? Verjamem, da gre za to res enkratno, neponovljivo zgodbo pri vsakem pesniku, sicer pa... Zdaj bi nam pa lahko kakšno prebrali, da dobimo malo počutka. Zdaj pa še zelo suha usta. Ne vem, a ne berem kaj iz nove zbirke. Kar vam je ljubo. Ne, kar vam sploh slabo. Sem tu že kdaj prebral pesem Kako je ljubezni ime. Mislim, še, ta pesem je zelo ljuba. Za njo ponavadi odgovorim na vprašanje, zakaj je vsa moja literatura ljubezenska. In ko sem prej govoril o tem nekem romantičnem odnosu, ne, do sveta oziroma do uresničitve tega ideala, ljubezni, seveda vem, da ni uresničljiv, ne? Oziroma, da ga zelo redko uresničijo. Pa sem poznal dva, ki sta pa ga uresničila. To je bil zdaj že pokojni fotograf Mursko-Soboški, Jože Kološa. Ki je naredil vse tiste črno-bele fotografije Prekmurja, ki ga imate v zavesti, topole, mline, vse to. No in jaz sem ga poznal, ko je bil že zelo star in njegova žena, Piroška, ki je bila z Mađarske, je pa bila zmeraj z njim, ko je fotografiral. Bila ste namreč tak par, ki je uresničil ta moj ideal, kar se tiče ljubezni med dvema. To njuno fotografiranje je ponavadi izgledalo tako, da je Kološ spakiral vse tiste svoje pripomočke fotografske pa fotoaparate ven kovček. Piroška je spakirala pa vse, ker nekaj za malico pa za popiti. In sta ona dva lepo šla k Muri. On je postavil fotoaparat, ona je razgrnila prt, ne, za prigrizek in sta čakala. In če je bila prava svetloba, je Kološ pritisnil na sprožilec in nastala fotografija. Če ne, sta pomalicala in sta šla domov. Ne? Sta šla drugi dan spet. Ne? In to je bil par, ki se je v pozni starosti držal za roke, ki se je javno upal poljubiti. In par, ki je ostal do konca tak. Ne? V tisti dnevni zgodbi je bilo tako, da je Kološ umoril prvi. Piroška ga je preživela in v Murski Soboti na pokopališče so mu potem postavili bisto. Tako je bil tak zelo lep gospod. In Piroška je vsako nedeljo hodila, dokler je živela na grob in mu je menjala rute, ker je za življenje nosil. Zelo rad je nosil rute, tako. No, to je, ta pesem je pravzaprav navdahnjena z njuno zgodbo. Zdaj, to ni njuna zgodba, ampak zmeraj je v literaturi pač... Ne gre za to, da bi bila resničnost taka kot ja, ampak gre za magične realizme. Naslov je Kako je ljubezni ime. On je bil star in tak čuden, ona pa skoraj gospa. Imela sta vse in veliko, rada sta skupaj bila. Vlekel je pipo s pokrovom, ona pa majhnega psa. Za njima kazali so s prstom, ko sta po ulici šla. Imela sta klopce v parku in v stari kavarni svoj kot. Molčala sta dolgo v mraku, poslušala glasbo brez not.
Takšna bila je ljubezen, mnogi so se smejali, takšna bila je ta sreča, mnogi je niso poznali. Pa počakal, kar počasi. Takšna bila je ljubezen, mnogi so se smejali. Takšna bila je ta sreča, mnogi je niso poznali. Potem pa je ona zaspala. Tako je zaspala za skos. On se je v črni obleki še zadnjič odpravil na most. Vsem je bilo malo čudno, da to še lahko se zgodi, v vodi pa nihče ni videl lučke, ki tam še gori. Edino je pevec zapisal to pesem v svoje srce, če kdaj bo kdo vprašal, kako je ljubezni. Ne, lahko vam dam dokaz, da je ta zbirka Demon ljubezni res zbirka poezije o spominjanju. Lep spomin na davna študentska leta. Vidim po obrazi, da se boste približno tega časa tudi spomenili. Neil Armstrong je stopil na Luno. Jan Palach zažgal se je v Pragi, a meni za zmeraj v šesih ostali so tvoji koraki. Prišla si s perona brez kovčka, še ruta je lezla z ramena. Kako naj te kličem v spominu, se nisem še vedel imena. Pred mano si vsaj iz lepote, kot Bog bi te zase napravil. A čudež je tudi seveda, da čas sem s pogledom ustavil. Bežala sva v paru kot zraki in gradla zlato po Ljubljani. Saj zlati mi so to časi kot tvoji arabski uhani. Bila sva premlada za srečo, ko v hiši iz kart sva živela. Kako naj te vprašam spominom, če v sanjah nocoj si letela? Presala sva sama v kavarni, od streh od žja se ljubila. Od članstva je zgodbe še mokra, nikoli se nisva vrnila. Kaj vse sem počel v tem času? Sovražil in ljubil sem leta, misleč, da prišla boš kot takrat, še zmeraj sem gledal dekleta. Prijel, da ljubezen se vrne, kot ptice se vračajo z juga, le tega ni v mojem spominu, kako si postajala druga. Morda si nekomu, ki je zvesta in tvoji si srečno živijo. Morda si, da je šla med obrazi, ki čudno se znanje mi zdijo. A če bi kdaj slišal korake, bi vedel. Ljubezen je res eno glavnih vodil v vaši literaturi, pa tudi v vašem življenju, je res tista edina, ki vašemu življenju daje smislu? Pa se, dejansko sem to že prej omenil, ampak zelo preprosto, zelo resno mislim, da je ljubezen ne samo za mene najpomembnejša, ampak da je za vse, najpomembnejša, ker na tej večni tehnici zla in dobrega, ne, ki jo opisujem tudi sam v svoji literaturi, se nekako zdi, da zlo zmeraj znova zmaguje, da bo povleklo vse navzdol. Tudi zdaj živimo v nekem takem času, ko se nam zdi neka katastrofična situacija na svetu, da bo zlo dejansko zmagalo v neposrednem okolju. Imamo tak občutek, ampak potem s to zgodovino poučene vemo, da bo dobro spet to tehnico izravnalo, ne? Da bo spet neko obdobje, ko bo dobro, ko bo lepo. Tako je bilo in tako bo. Jaz sem zelo prepričan, ne verjamem teorijam o koncu sveta. Po drugi svetovni vojni, če samo gledamo prejšnje stoletje, se je svet
se svet spet spravil na ravnotežje in smo imeli 60-ta leta čudovito, ne, mislim, kakorkoli vse pri nas, ne, pa da se bodo. No, ampak, da ta tehnica lahko deluje, je samo ljubezen tista metafizična vtež, ki pomaga. Samo ljubezen pomaga na strani dobrega, tako da to je moj zagovor, zagovor ljubezni. Ampak vse verjetno tudi ni izviren, ne, tudi ne želi biti izviren, ne vem, vsa verstva tega sveta, vse religije postavljajo ljubezen na prvo mesto, kakorkoli gledamo na njih, kjerokoli, ampak ni na ključe, ne, ker so, ker izhajajo iz nekega izračila, podobno kot pač govorimo o pesniškem izračilu in spoznanje je skupno, ne, ta metafizična vtež je lahko samo ljubezen. Kakšno funkcijo oziroma pomen pa ima po vaše poezija za družbo? Meni se zdi zelo zanimivo stališče pesnika Milana Dekleve, ki je mnenja, da poezija igra vlogo, ki so jo nekoč igrali šamani. Torej, posamezniki, ki so znali nekako uravnotežiti telo in duha. In po njegovo naj bi bila poezija neke vrste zdravilstvo duše. Se mi zdi taka lepa. Seveda. Se s tem popolnoma strinjam, soglašam. Tudi sam enako pravzaprav. Mislim, da seveda živimo v času, ko težko govorimo o kakršnem koli poslanstvu, ne, ne da bi ga začeli takoj zaničevati, ne. Tako da boljše, da to natiham bi bilo, da je tako. Poezija je preživela vse čase in če tudi če pesniki niso preživeli, tudi če so jih, ne vem, ubili, kot so mnoge, ne, ravno zaradi tega, ker so vedeli, da so šamani, ne, poezija je po vsega preživela. Kaj pa bi po vaše lahko naredili, da ljudje na splošno ne bi sakralizirali poezije kot nečesa težje doumljivega in tako tudi bolj posegali po njej in pa da ne bi poskušali poezije samo razumeti, ampak je predvsem občutiti mogoče? Mes je bilo neko obdobje modernizma, v literarnem, zdaj govorim pač z literarnim jezikom, in po tem obdobju modernizma se je sočasno dogajalo še marsikaj, do tega, da smo zelo hitro rekli, da je lahko vsak pesnik, da je lahko vse umetnost. Da je, ne? In ta modernizem je seveda veliko dobrega naredil za literaturo, ker je raziskoval sredstva, izrazna sredstva, in še marsikaj je raziskal. Na drugi strani je pa seveda naredil veliko slabega, ravno zaradi tega, ker je daje občutek, da je lahko vsak, da je lahko vse pesem in da je lahko vsak pesnik, če tako malo modernizem. Zdaj, odgovarjam seveda na vprašanje, ne? Samo dobra poezija lahko, ne vem, to stanje popravi. Ne? Samo taka poezija, da jih bodo ljudje čutili, da jih bodo želeli brati, da se bodo identificirali z njo, ali ko se zelo dobro počutijo, ali ko se zelo slabo počutijo. Ne? Mislim, pa tudi ne mislim, da je poeziji nekaj, kar je lahko terapevtske namene. Ne? Ampak samo poezija lahko, si lahko pomaga. Jaz ne vem, kako bi drugače. Vi nikoli niste sledili tem modernim tokovom. Se mi zdi, da ste bili vedno zvesti samemu sebi. Ne vem, jaz sem predvsem hodil neko samo svojo samotno pot, kako bi rekel, nisem hodil po bližnici, ampak po daljšnici, zmeraj to mi je nekako v naravi, očitno. Ampak ne, sem imel tudi izrazite tam modernistično obdobje. Tudi, recimo, moj roman Razpočnica, ne, je izrazito modernističen roman. Ampak nikaj ne smatram danes za neko moje uspelo delo. Ne. Očitno sem pač drugačen. Ne. Očitno že sodim v ta čas, ko se mora tudi na literarnem področju ta svet spet sestaviti. Ne. Ko je to raziskovanje za nami in ko je spet, ko je spet treba napisati pesem, tako kot je pri slikarjih treba ustvariti sliko, ne, tako kot je na mnogih področjih umetnosti treba spet sestaviti zgodbo. Ne. Ampak to je moje zasebno mnenje, nočem to nikomu vsiljevati, bo, da daj ne,
Mislim, na ta način gledam na stvari. Ne? Sem pa zelo hvaležen, da sem lahko preživel to obdobje modernizma, da sem lahko bival kot sodobnik z mnogimi uglednimi pisatelji in tudi tem, ki ni uspelo. Ne? Ampak pravi, mene nikoli ni to zadovoljilo, da bi se na ta način nek sam delal. Mislim, da sem tako najbolj natančen. Prej sem vas prekinila, ko ste bili ravno v elementu in brali, tako da bi vas morda za konec prosila, da preberete še kakšno pesem. Lahko preberem pesem Demon ljubezni. Namreč, v vsaki zbirki, to sem prej že omenil, ne samo, da se naslov poišče sam pri takem načinu kot je, ampak tudi se zmeraj poišče neka pesem, pravzaprav, ki nekako kot nek fraktalček označi potem celo zbirko. Ne? Tako je v prejšnji zbirki, ko smo govorili o njej, to bila pesem Ne bodi kot drugi, ne? Ki je potem zaživela tudi v glasbitvah, mislim, da je enih pet glasbitv obstaja že. Uja, to sem vas še želela vprašati. Zelo veliko vaših pesmi je uglasbenih. Tudi zadnja pesniška zbirka Prepevajo mlada glasbenica Ditka je za vas glasba zelo pomembna, ker kot kombinacija oziroma kot tista, ki poeziji daje krila. Mogoče ne na ta način, ne? Mogoče ne na ta način, mi je pa veliko pomagala pravzaprav ta situacija, da so se moja besedila uglasbena, vse v dveh segmentih. Na eni strani, ker sem kot pesnik ustvaril ženski lirski subjekt, ki je nastal ne samo zaradi mame, ampak tudi zaradi tega, ker so ženske stopala na odr z moje poezije in so rabile ta ženski glas, ženski lirski subjekt. Po drugi strani pa zato, ker je nekaj neverjetnega, kako zelo glasbeniki, vsaj ti, ki jaz z njimi sodelujem, pravzaprav spoštujejo besedo. Ne, kako takrat, ko je nekaj uglasbeno, šele vidiš, ali stvar deluje ali ne deluje, ker uglasbitev preprosto ne prenese mašin. Ne, uglasbitev ne prenese nekega larpornatizma, govorenja v prazno, preprosto, ko nekdo stopi na odar in zapoje pesem, se razkrije vse, ne? Ali kako je ta pesem zgrajena. Ne? Zdaj ne govorim seveda o teh pesmih La La La, ne? Govorim pač z resnih uglasbitev. Tako da, in potem je tu še metrična urejenost, ki je pravzaprav uglasbitev terja, potem je spevnost jezika, ki je uglasbitev terja, popolno zlitje besede, glasbe, izvedbe, čudež, ne, ki je zelo redek, ne, ki, ampak da to deluje, mora biti vse pravzaprav popolno, do te mere, da je lahko tudi uglašeno. Tako, nekatere glasbitve moje poezije so res, so mi res všeč. No, ta Demon ljubezni je pesem, ki je pač zaznamovala to zbirko z naslovom Demon ljubezni in ki je nek fraktalček, ki mogoče sodi za konec. Vzemi podobe iz moje mladosti in sanje iz časov poupa. Moje srce je tam polno radosti, kot dete lahko še zaupa. Pridi spet čarna iz tiste bližine po moje plešoče korake. Tam, kaj naj vigret, nikoli ne mine, naj drugi zamujejo vlake. Noro verjemi, da res se poznava in da smo v tej zgodbi edina. Živo je vse, kar lahko si zdaj dava, pravlični grenkovi spomina. Reci, da šla bi spet pome čez mejo, ki zveže in loči svetove, drzno hodila, ker drugi ne smejo, brez žalnih darov za bogove. Minula se leta, pogrezajo vase, gledemo ljubezni, ki je večen. Še misli naj name, odnašajo v čase, ko bil sem glede ljubljen in srečen.
Zdaj pa, če bi imel mogoče kdo kakšno vprašanje. Mene zanima, če razmišljate še o takem načinu pisanja, kot ste pisali ta roman v knjigi. To je bil prvi poskus, a smo se dosti odzivali, a smo premalo sodelovali. Včeraj ste zapisali, da imate neko nostalgijo po tem romanu. Ja, govoriva o romanu Strah za metulje v Neviti, ki je v nadaljevanjih, pravzaprav živo nastajal na Facebooku. Zdaj moram na dolgo odgovarjati, ne? Ker zakaj sploh tak način, ne? Namreč jaz sem verjetno med tistimi slovenskimi pisatelji, ki so prvi začeli uporabljati računalnik. Dejansko računalnik kot orodje začel uporabljati še pred Windowsem. So prvi osebni računalnik, ko se je pojavil, je mene prijatelj prepričal, da je osebni računalnik nekaj najboljšega za pisatelja. In jaz sem dejansko začel potem pisati na računalnik. In sem pravzaprav generacija mojega sina, ki se je takrat rodil, ta računalniška generacija. Jaz sem šel, štric sem potem rasel za računalnik, koliko je sin rasel. In mislim, da je to nekaj najlepšega, ker se mi je pravzaprav v življenju lahko zgodilo. Tako da me je to pripeljalo tudi do Facebooka. Mislim, da sem tudi med prvimi spodobeni, ki sem bili na Facebooku sploh. Ker sem takoj začutil neko platformo na Facebooku, kjer lahko objavljaš, kjer lahko delaš svoj časopis, pravzaprav v sebe. In nikoli, dolgo časa sem seveda razmišljal samo, da gre za sredstvo, da gre za, pač tako, ko sem pisal na roko, sem potem pisal s pisalnimi stroji, šestenih življenju uničil. Potem sem pisal z računalnikom in zdaj pišem še s pomočjo socialnih omrežij, interneta, spleta, vsega tega. Ampak potem sem začel ugotavljati, da je to lahko tudi del koncepta. Da je to, pravzaprav ni samo orodje, ampak da je lahko del nekega umetniškega koncepta. Ko bi rekel, Umberto Eco recimo je napisal tisti svoj sjajni esej o pisateljih, ki pišejo na roko, o pisateljih, ki pišejo s pisalnim strojem, in pisateljih, ki piše z računalnikom. In je dokazal oziroma pokazal, kako se ustvarjalni proces razlikuje in kako se tudi dela, ki se ustvarjena, pravzaprav razlikujejo. Jaz bi tudi dodal še pisatelje, ki pišejo v času spleta. V času teh možnosti, ko v Googlu neko informacijo dobiš v sekundi. Ker jaz sem recimo neko informacijo včasih iskal tudi po 14 dni po knjižnici, tam v Murski Soboti. Zdaj jih dobim v dveh ali pa tisočinkah sekunde. Pravzaprav takoj deluje odziv. In to zagotovo vpliva na ustvarjalni proces, vpliva na miselni proces. No, mislim, razlagam vam, zakaj to moje navdušenje nad objavljanjem na spletu in zdaj prihajam temu, kar vi pravite. Pri tem romanu je šlo tako daleč, da sem jaz imel sproti odzive bralcev. Se pravi, jaz pišem svega in vmes dnevno objavim, kar sem napisal, ali pa ne vem, na dva dni, kako sem objavil in imam odziv bralca. To je neka zelo specifična situacija, ali si malo nor, da si jo privoščiš, ali pa te toliko izziva, da si jo privoščiš. Ampak jaz imam super izkušnjo. Meni je to povedalo preprosto, da se bom tako obrnil, da sem v duhu časa. Ker se mi zdi neskončno, da ves čas ponavljam, res se mi zdi neskončno pomembno, da je ustvarjalec v duhu časa. Ker če ni v duhu časa, ga preprosto ne more razumeti. In če ne razumeš, veste, to je tako, če jaz pišem roman iz, ne vem, iz leta 1917, moram ogromno energije vložiti,
da bom razumel duha tistega časa. Ni dovolj, da razumem zgodovino, ne, da razumem neka dejstva, ampak duha časa. Kako so se ljudje počutili, kako so razumeli svet okoli sebe, kako so ga gledali. Še le takrat lahko nastane nek roman iz tistega časa, ampak če pišemo o sedanjosti, pa spet moram razumeti duha tega časa. In če ga ne razumem, je po mojem to neko brezupno dejanje, da bom napisal roman, ki lahko v svojem času funkcionira. No in zdaj seveda, da bi razumel duha časa, je nujno razumeti, razumeti svet v času spleta, v času družbenih omrežij, v času vsega tega, kar se nam zdaj dogaja. Tako vem, da vam govorim zdaj po drobcih, ne, ampak dejansko tako gledam na te stvari. Meni je to pač bila lepa izkušnja s tem romanom, ki je seveda pa žanrsko tak, ne, da ga ta medij prenese. Ne, da ga ta platforma Facebookova prenese, vsako vsebino verjetno ne prenese. Ne. Tako, ampak ta interaktivnost mi je pa neizmerno ljuba. To, da mi lahko vsak pove v vsakem trenutku, kako je doživel mojo pesem, moj stavek, to mi je pa neizmerno ljubo in dragoceno, ker pač res mislim, da brez bralcev, pisatek brez bralcev ni pisatek. Najlepša hvala. Jaz bi se vam res iskreno zahvalila za prijeten večer in vam v imenu knjižne knjižale podarjam še eno malenkost za spomin. Bolj za spomin. Malo za pocrklat. Kaj bo pa še bolj? Tole bo pa še bolj. Še ena skodilica je za spomin, potem tam denotri. Danes sem v knjižnico Domžale. Upam, da se vidimo tudi naslednji mesec. Obiskal nas bo Tadej Golob s svojim novim romanom Jezero. Tudi zanimiva, malce bolj žanrsko smerjena zadeva roman. Skratka, želim vam še lep preostanek večera in pa lahko noč. Ja, da. Ja. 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 Ja.